Psalmi, tretji psalm. Gospod, koliko je mojih nasprotnikov? Mnogo jih je, ki vstajajo proti meni. Mnogo jih je, ki govori o moji duši, ni zanj rešitve v Bogu nobene. Ti pa, o Gospod, ščit si meni, moja slava, in ti povzdiguješ mojo glavo. S svojim glasom pijem Gospodu, in mi odgovarja z gore svoje svetosti. Legel sem in spal, in zbudil sem se, ker Gospod me podpira. Ne bom se bal mirjat ljudstva, ki so se okrog razpostavile proti meni. Vstani, o Gospod, reši me, moj Bog, ker ti si udaril vse moje sovražnike po čeljusti, brezbožnikom si zdrobil zobe ti. Gospodova je rešitev. Na tvoje ljudstvo pridi tvoj blagoslov.